na tej enak scenariju zadnji teden dni trikrat tako, tako zelo blizu, pa na koncu nič. Ja, moji igralci dejansko imajo neko psihično težavo. Ko prijo kritični trenutki, čim je vroča žoga, se pomakne oziroma bega in žal pridemo v neke končnice in jih ne znamo zaključiti. Danes je pravzaprav odločila tista čudna trojka v zadnji sekundi ustojočega igralca Držiče, katerega se ravno ne bi smelo puščati in samega na metu za tri točke. Ja, mislim, da je dal prvo ali drugo trico v vseh treh tekmah in to je stvar koncentracije. Še enkrat govorim vseh igralcev. Enostavno ne znam povedati, zakaj se to dogaja. In da nekateri igralci bodo mogli resno razmisliti, če si zaslužijo dres kluba Rogaške. Psihološko se pobrati po takšnih treh tekmah ni lahko. Mislim, da že po eni, ne, kaj še le po treh. V lokalnem derbiju te priložnosti bi čestital Šentjurjev, ki si je pač do konca želel in igral 40 minut, ne tako mi, ko igramo 39 minut, pa pol bom rekel, da jim čestita in želim veliko sreče naprej v pokalu. Glejte, jaz bom naredil vse, da ekipo dvignem, da gremo boljši igri in zmagam. Elektra v soboto ne bo lahek na skupu. Ne, vse kako ni, ampak jaz bi podaril, da ni nobenega lahkega nasprotnika v ligi Telemach. Je pa vse kako rekta najmanj ugodna nasprotnik v tem trenutku. Zmaga pa bi bila še kako potrebna za konec tega koledarskega leta. Ja, vse kako je zaželjena. Jaz bom naredil vse, da dvignemo ekipo, da odigramo 40 minut, pa da, ne vem, da enkrat res zmagamo to tekmo, da je prelomimo, tako da se strašimo zmagati.